Budimo tako solidarni in mu pomagajmo na ta način, da še sami pišemo cvek. Več, ko bo cvekov, prej bo treba razveljaviti. Danes učenci poznajo pravila. Pravila so precej ohlapna. Vsak učenec, ko piše, bodi se popravni izpit, nekateri ga povečkrat, mora vedeti, če ne bo letos, bo pa drugo leto. Treba je gledati na svet pozitivno in reči na začetku leta, letos pa bo. Smemo se zapirati sami vase in tarnati, češ, ta me ne mara, oni me vzem na piko. Glej kako, ta je piflar, daj mu ga. To ni pravilno. Vedeti moramo, da vsak razred mora imeti vsaj dva piflarja. Če večji, vsaj tri. Zato, da se vzpostavi ravnovesje, da se vzpostavijo tisti zdravi temelji, v katerih bomo lahko dobili več znanja in se s tem znanjem potem koristno podali lahko Darfur. Lahko Demokratično republiko Kongo ali še v druga krizna žarišča. Tam ni pomembno, ali imaš cvek, ali imaš pet. Pomembno je le, ali boš preživel. Včasih pravijo, ta ima pet, pa ni veselja. Tisti, ki je pa dobil dve, je pa zelo vesel. Petka je srebrna, dvojka pa zlata. Lahko je tako. Lahko pa tudi ne. Nekateri pravijo, da šolstvo zahaja. Češ, zakaj na maturi minister izbira predmete? Mar bi sami. Vendarle je tako, da tudi lisica mi reče, zaprite me v kokošnjak, bom sama izbrala, da ne bom pojedla kokoši. Spoštovanje, če so kakšne vprašanja, kakšne pobude, kakšen problem, ki ga treba rešiti, se bomo tukaj zdaj pogovorili. Če med vami